Danes gremo pa nad Fiata. Kaj ga Fiata? Nad tega, ki so ga delali več kot 30 let in je postal tovornjaška legenda. Dober. Zdaj bo malo, cajta, kjer se motor ne segreje, malo dimljača, ne? Tale Fiat nikoli ni vozil pri Avtoprometu Gorica, je pa zato njegov lastnik Damjan Popit to počel pri Avtotransportu Tolmin. Predtem je na služenju vojaškega roka vozil tegale Dodgea. Na Avtotransportu Tolmin je bil Fiat 682 prvi pravi tovornjak, ki mu je prišel v roke. Zato si je tudi omislil tega starodobnika. Pretaknil je vso Slovenijo, a ustreznega tovornjaka ni bilo. Zato se je podal v Italijo in tam našel modrega lepotca, ki ga je pripeljal domov, takoj registriral in postavil ob svojo floto. Nato ga je kljub dokaj dobremu stanju obnovil in prebarval v rdečo, kakor je bil njegov prvi pri Avtotransportu Tolmin. Sedaj pa se z njim z velikim veseljem vozi. Model 682 je bil Fiatova uspešnica, ki je bil v proizvodnji celih 36 let. Izjemno priljubljen je bil tako v Evropi kot v Afriki. Tam so mu celo nadeli vzdevek Kralj Afrike. Če ima tovornjak spredaj dve osi, je model 690. Takole mu daš ročen gas, ne? Lučke imamo tlele. Lupeto ima tudi tako še, za prižigati lučke. Dolga, kratka, prižig, ne? Zdaj bova speljala z drugo pomožno, drugo ridoto bi rekel Italijane, ne? Drugo ridoto, pa kar greva v tretjo ridoto. Ni obremenjena mašina. Tretjo ridoto, zdaj ravnala pa v tretjo direktno. Fiat ima za današnje čase zelo šibak motor s 180 konjskimi močmi. In ker ima samo 4 prestave s polovičkami, skupaj 8, je dokaj počasen. Glede na diferencial okoli 60 ali 70 km/h. Vseeno pa je v kabini in tudi zunanje strani občutek, kakor da leti po zraku. Njegova žena Zdenka obvlada gradbene stroje, v njunem podjetju pa se v glavnem ukvarjajo z odpadki. Dan danes tovornjaki nudijo čisto drugačno stopnjo udobja. Tale ima namesto klimatske naprave zračnika, kabina je majhna, postelja ozka, vstopanje v kabino zahtevno, pa še vzdrževanje je dosti več kot pri sodobnih kamionih. Kolesa z žabicami je bilo treba preverjati praktično pred vsako vožnjo.
preden sem začel težiti, da bi vozil, sem počakal, da je prestavil iz hitre tretje v počasno četrto. Ni ravno enostavno, kaj ne? Evo, zdaj sem spil vse noter. Vseh 8 kaj. Dober dan! Tek se pelate, da... Smo naredili, ne? Gremo v bazo. Ne, nismo. A neš? A lahko jaz tule probam pelati? Seveda. A se lahko vi na sredo usedete, da mi razložite, za kaj gre? No pa pol nazaj pridemo, v redu. Ko pol bi en tolik, da se en mičken pol sam pelam, da me lahko posname noter, to ne? brez naredila. Ja. Sedeš je pa na koncu nazaj, tu moram povedati. Ne, vse v redu, se ste Kule je kar bil veliki. za tiste čas. Fina ruknite se, za zapret vrata. Redu, so še gume. Ja. Kakšen hod ima šaltki je bil. Ok, se pravi, z drugo gremo normalno. A, nizka. Ja, to ti nisi. Evo, kar stršno. To? Kam pa gor gledati? Kaj gor, ja. Kupno ga? Ja. Aha, vmes bi jo moral... Aha. Da ni obremenjen, ko tu lahko sediš. Če ga A moraš tu smo že pa dol? Ja, če ga pa imaš obremenjenega, moraš biti pa majster, ne? Aha, mam. Bom znal. Ja, ali pa ta dol, ridot. Za četrto kukulico. Aha. Vsega samo požre pol, ko ga... Ja, pa tako bi te staro voznik, kad bi pri njemu za helfarja, te pravi, že 30 kombinirke padle me. Ko me je mojster zapustil, mi je šlo bistveno bolje. Sicer je pa rekel, da rabiš za pretikanje praznega tovornjaka en šiht, da obvladaš polnega pa ves teden. Pa že kar gre. Vsaj počasi se bom naučil. Ampak res je treba dati močen vmesni plin. Ko sem se z menjalnikom, desnim volanom in prestavno ročico na levi že malce spoprijateljil, se mi je kar smejalo. Žal pa je vožnje bilo hitro konec. Bom moral še pošteno vaditi, da se bom lahko brez kombinirk ali vsaj malce peska med zobniki zapeljal s tem Fiatom ali s podobnim tovornjakom. To je to.